Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Oče ali mama? Srbska premijerka je preteklo sredo dobila sina. Rodila ga je njena zunajzakonska partnerica, da je noseča, smo prvi poročali mi v naši oddaji, s pomočjo zunajtelesne oploditve. Sliši se kot znanstvena fantastika, pa je le res. Paradržavni Siolnet pravi, da je Ana Brnabič postala mati. Mi pravimo, vprašanje je, kdo je oče. Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3, Resnica boli, komentari še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svobodna narodu. Danes bomo za vas komentirali, kam gre slovenska glasba, v kakšnem stanju je in kakšen je recept za svetlo prihodnost slovenske glasbe. Je huda žeja, rešitve druge ni, zato že kar me službo zariže pire tri. Po službi pa v gostilno, tam se se veseli, prijatelji smo zbrani, domov se ne mudi. Ko pa domov prihaja mi, če baba še ne spi, da preveč ni tečna, tako zapojem ji. Najlepša si, ko sem pijan, nalit tako, da komaj te spoznam. Najlepša si, ko sem pijan, pijača te bo lepša, če jo popijem sam. Kaj je pristna slovenska glasba in kakšna je njena prihodnost, se bomo pogovarjali z našima eminentnima gostoma. Igorjem Pirkovičem, avtorjem besedil, in Jernejem Dirnbekom, enem izmed dveh frontmenov skupine Midva. Toplo pozdravljena. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Igor, najprej vprašanje zate. Ema je tako rekoč tik za nami. Ti si bil kar lepih besed za sam izbor, organizacijo tega izbora, pa to se ti zdi pomembno, da Slovenija še vedno na nek način se resno loteva teh izborov za evrovizijsko popevko? Ne, seveda, jaz sem proti temu, da Slovenija nastopa na Eurosongu. Aha. Ja, jaz sem proti temu predvsem zaradi tega, zato ker je stvar diskriminatorna do Slovenije. Ne? Poglejte, če ste vi velika država, to pomeni, če imate denar, in plačate v ta EBU, Evrovizijski sklad, toliko in toliko, potem pomeni, da tvoja pesem se znajde v finalu. Ne? Yeah. Zdaj, tebi se ni treba matrati. Tebi se Nemčija, Francija, Velika Britanija se ne bojijo, da ne bojo prišle v finale, da bojo zadnje in tako naprej. Se mi zdi izredno diskriminatorno. Če pa že Slovenija sodeluje pri tem cirkusu, potem sem se pa odločil, da ne bom pljuvalnik, ker slovenski nacionalni šport je samo pljuvati, kritično presoja z nekega naslonjača, ampak v danih okvirih, z danimi finančnimi zmožnostmi, je bila to kar neka zgledna prireditev. Jaz ne govorim o svojem glasbenem okusu. Razumem, ja. Absolutno ne, ampak stvar je bila v studiju, ne, zdaj, če je bila to neki večji dvorani, je to čisto nekaj drugega. Zdaj, večji problem je bil, dobro, tista prva žirija, ki je teh 10 sklad spustila, tam so pač samo ljudje, ne, in okusi, zdaj, da se ne razpravlja, ampak okusi so različni in brez veze se je krega. 90 avtorjev je bilo razočaranih, ne, 100 prijav je bilo, 10 jih je prišlo skozi in to ni tek na 100 metrov, ker je 10 prvih najboljših, ne, to pač več ali manj tudi sreča, kdo noter priješ. Je včasih kdo kakšen botar v žiri in tako naprej, koga potisne naprej, ampak to je loterija. Ne. To ne pomeni, da je bilo unih 90 slabših. Ja, razumem. Jernej, ste vi kdaj razmišljali v vaši skupini Midva, da bi se prijavili ali pa se celo mogoče prijavili na EMO? Kot skupina Midva nikoli, čist iz enostavnega razloga, ker gre to pač za en drugačen žanr skladb, ki se potegujejo za nastop na Euroviziji. Sam sem enkrat sodeloval kot avtor besedila, izvajalec je bil takrat tisti znani lik Don Corleone iz Hribarja, ki se niti ni tako slabo odrezal, mislim, da je bil tretji. No? To je tudi pravzaprav edina izkušnja. Drugač pa, če se smem navezati, ja, jaz absolutno sem za to, da EMA ostane.
Pa pri čemer sploh ne vidim, da bi moral biti poglavitni cilj ta, da dosežemo kaj na evropskem nivoju, pač pa ob pomanjkanju glasbenih oddaj, spravi oddaj za zabavno glasbo in festivalov v Sloveniji, mi je super, da imamo in da ohranjamo vsaj še tega. Pa tudi, če se potem zgodba zaključi takrat, ko izberemo slovenskega predstavnika. Ja, razumem. Sej, kako je recimo po vajnem mnenju, kaj se je spremenilo? Ne? Bral sem zdaj pred kratkim eno izjavo od Marija Galuniča, ki je recimo rekel, da je razvedrilni program TV Slovenija pred leti imel vsak večer neko zabavno oddajo. Ne? Tudi glasbe se mi zdi je bilo več na javni televiziji, tudi na drugih televizijah. Kaj se po vajnem mnenju dogaja, da je zdaj tega manj? Se to seli na kakšne druge medije ali so še kakšni drugi razlogi? Jaz mislim, da je Mario sam odgovoril v tem istem intervjuju, ki sem ga ravno danes bral, kjer je rekel, da slovenska pop glasba očitno ni prioriteta. In to je stvar, ki jo opažamo zdaj po mojem že eno desetletje. In recimo čisto oprijemljiv dokaz je, kakšen preboj je naredila narodno zabavna glasba v Sloveniji s tem, ko ima svojo oddajo v udarnem terminu nacionalni televiziji. In danes praktično tudi na rock koncertih skoraj ni dogodka, kjer se ne bi nekdo s harmonikov vmes pojavil. Da ne govorimo o vsem drugem. Ja, strinjam se, da slovenska glasba za slovenske medije ni prioriteta. Festivali so pač nujno zlo, festivale treba organizirati. Včasih, ko si sodeloval na festivalih, je to posebej zmagovalka, je imela trasirano pot, da postane hit. Ne? Že udeleženci festivalov so imeli enostavno velike možnosti, so vedeli, da se bo njihova pesem vrtela. Ne? Jaz imam nekaj izkušenj. Jaz sem bil tudi z Evo Boto v Azerbajdžanu, potem na slovenski popevki sem dobil tudi nagrado za besedilo. Ene sedemkrat se je baje zavrtela pesem Se pravi, nagrajena skladba, za katero si ti prispeval besedilo? Ne gre za to. To ni povezano. Ne? Ja. Televizija opravi zgledno svoje delo in kaj potem. Ne? Fer bi bilo do teh izvajalcev, ki pridejo brezplačno, ki se odrečejo honorarju, ki tudi vlagajo svoj denar, da bi tudi nek konsens, da bi bil, da bomo to vrteli, da se od tistega trenutka ne več sprašujemo, ali je to dobro ali slabo, to smo izbrali in vi imate zdaj eno prednost. Ne? Danes pa, jaz ne vem, a veste povedati, kdo je bil lanski zmagovalc melodije Morjan Sonca, kdo je dobil nagrado lani za slovensko popevko, pojmo nimamo. Ne? Yeah. Jaz sem danes slišal to pesem Zale Kralj in Gašparja, recimo na radiju Študent, ampak v rubriki, ki se norca delajo iz glasbe. Ne? Ja, bizarno, kaj tazga, ja. Ampak kaj je po vajnem mnenju? Muzička recimo inkvizicija. Dobesedno, ja. Kaj je po vajnem mnenju recimo vzrok? Ne? Ste rekla, pač pop glasba ni prioriteta. Zdaj, kaj to pomeni prioriteta? Kdo so tisti dejavniki, ki tukaj odločajo, katera glasba se vrti, pa katera ne? A so to kakšni komercialni interesi, kaj je druzga? Dajte vidva, ki sta insajderja, nam navadnim nepoznavalcem, navadnim gledalkam, gledalcem razložiti, kako se ta zgodba sploh vrti? Danes sploh zelo malo je pomembno tega, ali je glasba dobra ali ne. Dve vrsti glasbe uspevata danes v Sloveniji. Ali stvar poneumlja, ali je izrazito benigna, ali pa je dogovorjeno z glasbenimi uredniki, z radijskimi postajami, založbami in tako naprej. Poglejte si pesem Klapu Vuhov, to je neka skupina, ki ima pesem Moja babica je zobe izgubila čez 2,5 milijona ogledov ne, na YouTube. Sredi, to je tisto prvo. Drugo pa danes narediti pesem, ki bo po nekih objektivnih kriterijih zadovoljevala neka svetovna merila, je absolutno premalo. Pesem obleži, danes moraš imeti stvari dogovorjene, napeljane. Včasih, na vsake par let, kakšna izleti, da ima srečo, da postane uspešnica. Uspešnice se ne napiše, uspešnico se naredi. Jaz mislim, da je teh dejavnikov več, ne? Yeah. Da pravzaprav vsak vleče malo vsak sebi. Na eni strani imamo tu nacionalni radio, predvsem govorim to o Valu 202, ki vodi neko svojo politiko, sploh v zadnjih letih očitne podpore mladim progresivnim izvajalcem, in so recimo se tisti starejši nekako umaknili počasi iz tega programa. Žal je tu precej osamljen. Ne? Meni bi bilo precej logično, da če se že radio trudi za promocijo nekih novih imen,
da bi vsaj televizija še deloma odreagirala in nekatera od teh imen spustila tudi v kako svojo oddajo. Uh-huh. Pa se to ne zgodi, ne? Torej so omejeni na en radio. Komercialne radijske postaje so danes veliko krat združene v določene skupine, kjer pa igrajo spet ena druga pravila. Uh-huh. Krožijo zgodbe o tem, da morajo biti da se morajo avtori odpovedati deležom avtorskih pravic, da bi jih vrteli tam, oziroma da imajo takšne in drugačne dile, zaradi katerih so bolj predvajani. Torej gre stvar spred v eno drugo smer. Televizija sama, ki je pa tu izredno močen dejavnik, pa kot sem že prej omenil, ne upravlja svoje vloge vsaj na poprečno zabavne glasbe. Ne? Uh-huh. Jaz bom dal en primer, ko smo leta 1998 prišli ven za skladbo Teta Estera. Uh-huh. Pesem je bila znana, ampak da je bila pa nek svetovni hit, pa tudi ne moremo govoriti. Smo v enem samem letu 20-krat nastopili v oddajah nacionalne televizije. V enem letu sto pesmijo. Celo se je zgodilo, da sem takrat, ker moj kolega Tone je služboval v Celju in ni mogel tolikrat priti v Ljubljano, zaprosil kakega sošolca, da je šel z mano v studiju, pa smo se predstavljali kot člana skupine Mi dva. Uh-huh. Se še nismo bili toliko znani in šla ta stvar mirno skozi. Ne? Danes imamo pa recimo en nastop v 3 letih, pa jaz jih res ne pogrešam, ker skupini Mi dva gre dobro in smo prepoznali na ime. Ne? Ampak nekdo, ki je novinec na sceni, pa bi mu taki nastopi še presneto prav prišli, da bi utrdil. Težko ga v bistvu opaziš, ne? Vse te poplavi glasbe, posebej tuje, ki je dostopna na dosego roke, če ga nikjer ni. Ja, veste, kaj še nekaj je? Govorijo, ne, v opravičilo tega, zakaj ni glasbe, da je glasba tako in manj rating killer, da ubija gledanost. Odvisno, kako stvari zapakiraš. Ne? Uh-huh. Zdaj, če imaš samo napoved, pa glasba, napoved na glasbo, res postane dolgočasno. Ne? Glasbeniki znajo še kaj drugega povedati kot na Playback 5. Uh-huh. Jaz sem imel serijo oddaj Polnočni klub, ker sem potenciral pač to slovensko glasbo skozi zgodbe. Odprl sem dušo teh glasbenikov in skupaj smo zapakirali, hočem reči, neko zgodbo. Ne? Sveda, treba se potruditi, treba imeti interes. Je pa velik problem, da je medijo to ne zanima, pa še en del vstopnic v narekovaju so pokupili hrvaški izvajalci. Jaz razumem, če ti dobiš sem eno svetovno zvezdo, ne? Ampak ne vem, pravi je, da se tukaj neki dili, neki procenti in da so čisto neki drugi interesi tle v zadju. Ja, zdaj, če se malo navežemo na to, kar sta prej omenila, ne, da je pač narodno zabavna glasba pa doživela bum, da ima tudi medijsko podporo, posebej televizijsko, imamo en zelo tak dober primer. Ne. Modrijani, pač njihov frontman, tako rekoč vodje eno pač zabavno vdajo ne, na televiziji in ta tudi njihova noč Modrijano, recimo je vsako leto en tak velik dogodek, tudi morajo več dni jo prirejati, ker je tako veliko zanimanje. Ampak recimo sem opazil pri zadnji izvedbi, ne, Da vabijo seveda tudi avtorje drugih zvrsti glasb in pri zadnji izvedbi so recimo je bil Čale Sale recimo gost, ne, in je tam pač odpeval en svoj reperski komad, sicer je bolj znan, ampak je tista publika ni bilo videti, da bi takrat pač zavijala z očmi ali pa čakala, da čim prej neha. Ne. Kje bi se recimo dalo to skombinirati, da bi tudi druge zvrsti glasbe, recimo vaša, Jernej, rock glasba ali pa kakšna druga, ta pop glasba, da bi na nek način prišla spet nazaj v ta mainstream in do ljudi? Ja, vprašanje je, če zdaj televizija tista, recimo, ki bi morala tu odpirati prostor, ali pa je treba iti tu še en nivo višje, pa si reči, da je to pravzaprav državno vprašanje in glede na to, da imamo ministrstvo za kulturo, ki bo v kratkem tudi ministra imelo, bi se lahko tudi oni zastavili vprašanje, ali je slovenska zabavna glasba nekaj, kar potrebujemo, glede na to, da toliko in toliko ur naše pozornosti zaokuplja vseeno vsak dan, in bi v zvezi s tem sprejeli neke ukrepe. Ne? Ne vem, spomnimo se debate izpred nekaj let, ko smo uvajali kvote in se pogovarjali o tem, če je to koristno ali ne. Nikoli pa ni bilo debate o nekih pozitivnih ukrepih, da bi lahko to isto kulturno ministrstvo nagrajevalo medije, radijske postaje, televizije, ki bi naredile nekaj za slovensko glasbo, za promocijo novo nastale glasbe, za nove glasbene imena in tako dalje.
Igor, bi ti še kaj dodal? Absolutno. Zdaj, tudi v slovenski, zdaj, slovenska glasba ne pomeni, da je dobra, če je, samo, če je slovenska. To je premalo. Smo zavrteli v Sloveniji, tak primer. Vendar, argument, da je potrebno uvesti kvote, je bil naslednji, malo je dobre glasbe, ne bomo uspeli napolniti programskih schem in tako naprej. To ni res. Toliko, kot je glasbenikov v Sloveniji, če hočete na kvadratni kilometer, na tisoč prebivalcev, jaz ne vem, če je kje to še na svetu. Glejte, koliko izvrstnih skupin je bilo zdaj na Eurosongu slovenski, na EMI. Jaz 8 nisem poznal. 2 sem mogoče že slišal, pa poznam vse živo. Ne? Hočem reči, koliko je nekih skupin, ki so odlične, ki nima možnosti, da se predstavi. Zato bi veljalo slovensko glasbo spodbuditi. Kaj ti? Če se vrti slovenski izvajalec, s tem promoviraš neko slovensko kulturo, pa en kup ljudi lahko živi od tega, ne? Njihove, oni sami, njihove družine, tle so izvajalske, avtorske pravice in tako naprej, se ne seli to ven. Ne? Tle imaš pa primer, ko so odlični izvajalci, na nivoju svetovnih zvezd, pevci, instrumentalisti in tako naprej, ki delajo recimo za 31. razred v javni upravi, ali pa bojo končali v cukrarni. Ne? Na tak način mi se zavzemamo za to slovensko glasbo. Narodno-zabavna glasba. Narodno-zabavna glasba je ogromno plevela, ogromno slabega in ogromno dobrega. Treba je ločiti seme od plev. Ta trenutek snema, ne igra, snema okrog 500 slovenskih narodno-zabavnih ansamblov, tako da je zmanjkalo normalnih samostalnikov za njihovo poimenovanje. No, ta trenutek si moramo vzeti krajši premor, ampak ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem slovenske glasbe. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Igor Pirković in Jernej Dirnbek, pogovarjamo pa se o stanju v slovenski glasbi. Jernej, kako je zdaj s to konkurenco iz tujine? Vi ste kot skupina Midva ste koliko, že 25 let približno na sceni, ne? Jak malo. Ja, kako vi to doživljate, recimo tudi geografsko izhajate, saj ti tam blizu Hrvaške meje, ne? Kako vi recimo doživljate to konkurenco z Hrvaške? Kako se vam to pozna? Pa niti ne bi mogel direktno govoriti o konkurenci oziroma da imel občutek, da pri nas zgubljamo koncerte na račun nekih izvajalcev. Uh-huh. Govorimo seveda i o teh iz prostora bivše juge, ne? Hrvaške, Srbije, Bosne. Tako da vsaj na rok področju bi rekel kar, da se dopolnjujemo. Ne? Uh-huh. Edino, kar včasih preseneča je, da imena, ki so bila aktivna recimo pred 20, 30, 40 leti, še zmere pritegnejo tako širok krog poslušalcev in tudi, ker seveda se malo pogovarjamo glasbeniki tudi o honorarjih, ki ga dobiš za koncert, si presenečen, da so še vedno toliko vredni v očeh organizatorjev. Ampak očitno je... Čemu ti to pripisuješ? Recimo, to tudi mene kot laika je doskrat zanimali, ne? Eni, ki roko na srce že pač glasovno niti več niso sposobni reproducirati tistega, kar so vrhuncov, ki so jih doživljali na vrhuncu kariere, pa še vedno pri nas res, koliko praviš, plenijo tako zanimanje, dobivajo visoke honorarje. Zakaj je po tvoje tako? Jaz mislim, da jih večina poslušalstva še vedno doživlja kot cene precej velike zvezdnike. Uh-huh. In ljudje so očitno nagnjeni k temu, da hrepenijo po nekih močnih imenih, po velikih izvajalcih. To pa je zasluga očitno ene zgodbe izpred desetletij, ko so jih res kot take naredili in take predstavili. Ali pa če gledamo še mogoče danes aktualnejši čas, recimo oddaje hrvaške televizije, teta glasbene, tam svoje nastopajoče res naredijo kot nekaj velikega. Ne? Uh-huh. Poglejmo Bez strano ali pa kako podobno, kako silvestrsko oddajo njihovo, to vse blešči, zvok je poštiman v nulo, publika, scena in tako dalje. Uh-huh. In res imaš občutek, wow, to pa je nekaj in se potem želiš to videti tudi v živo. Ja, ja.
Igor, kaj ti meniš o tem? Ne? Vemo, da recimo ti si objavil na Facebooku eno fotografijo, smo si jo sposodili z tvojega profila, kjer se napoveduje en Valentinov koncert, ne? Bomo to tudi pokazali na ekranu in je zelo, aha, to je ena druga fotografija, ampak to je recimo naša glasba v Ameriki, ne? Recimo tam odmeva, polka, ne? Ampak imamo pa še fotografijo za Valentinov koncert, ja, to recimo, koncert ob dnevu žena, ja, Dražen Zečič, Luka Basi, Vlado Kalember, nočni skok v Kopru. Ne? Kako ti to recimo komentiraš? Ne? No, jaz to komentiram tako, da so stvari že šle predeleč, da so zavožene in da so izgubljene. Ne? Uh-huh. Slovenija v tem smislu zgublja bitko za to slovensko nacionalno identiteto. Zakaj so stvari zavožene? Ker je minil tisti čas, ko so organizatori, uredniki in tako naprej ljudem usiljevali hrvaško glasbo. To je kot droga, ne? Uh-huh. Zdaj pa ljudje sami to zahtevajo, tako da je stvar akutna. Sami zahtevajo hrvaške izvajalce, sami zahtevajo hrvaške glasbene želje. In zelo tako delec smo prišli, da slovenski glasbeniki iz obupa hlinijo, da so z hrvaškega trga in igrajo hrvaško glasbo v Sloveniji. Ne? Celo toliko imajo oprane glave, da mnogi demo posnetke naredijo v hrvaščini, češ, da to je tak bolj speven jezik, da je slovenščina preč robata, toga in tako naprej. Stvar je bila sistemsko zavožena. Ne? Hočem reči, na noč, borovniška noč, ne, prije slovenski izvajalc in na željo Slovencu občinstva more pet hrvaške hite. Ne? Uh-huh. Hrvati so pametni, oni si manjajo roke, jaz bi tudi na njihovem mestu. Uh-huh. Tako da žalostno. Ja, sej, v bistvu, kako je zdaj s tem, ne, ko si govoril o sistemskih napakah? Nek sistemski ukrep, prej ste ga nakratko omenila, v prvem delu oddaje so bile te kvote, se pravi kvote slovenske glasbe. Kako se je to izkazalo zdaj v bistvu v perspektivi? Je to okay, pozitivno vplivalo, negativno vplivalo? Spomnim se pred časom, ne, so pač se na radijih te glasbeni uredniki ali kakorkoli se znašli tako, da so to slovensko glasbo vrteli v bistvu v nekih poznih nočnih urah, takrat, ko so bile postaje manj poslušane. Ne? Kako je zdaj s tem? Če gledamo čisto statistično, ukrep ni prinesel rezultatov, vsaj ne pozitivnih. Uh-huh. Zadnji čas SAZAS objavil, ki izvaja monitoring vseh radijskih postaj v Sloveniji, te odstotke predvajanja slovenske glasbe za zadnjih 10 let. Yeah. In je odstotek slovenske glasbe na vseh medijih skupno, oziroma radijskih postajah, padel iz cirka 40 na približno 25%. Uh-huh. To je stvar, ki bi nas morala malo zaskrbeti. Ne? Uh-huh. Sploh, če človek upošteva trend, ne, ki se nikakor ne obrača navzgor, ampak se pravi rine naprej proti 20, 15, 10 in enkrat v prihodnosti verjetno nič odstotkom. Uh-huh. Kvote očitno niso bile dovolj in mislim, da brez ene celovitejše podpore področju zabavne glasbe, mi tudi ne bomo splavali iz takšnega stanja. Uh-huh. Če dam mogoče en primer, no? Yeah. Pri nas imamo glasbene šole, ki so močno subvencionirane, kjer se otroci lahko učijo od tega prvega obvladanja inštrumenta. Uh-huh. S tem se pa pravzaprav tudi zaključi vsa pomoč, ki jo imajo potencijalni glasbeniki, da bi lahko sami ustvarjali v tudi slovenskem jeziku. Ne? Uh-huh. Naprej od tam, ko se ti naučiš nekaj osnovnega igranja klavirja, kitare ali pa kateregakoli druga inštrumenta, ni več nič. Si prepuščen nekim znan ulice, izkušen, ki jih dobiš od starejših, brskanje po spletu in tako dalje. Noben od njih ne zna narediti kompozicije, ne pozna zakonitosti, kaj naredijo, kar naredi eno glasbo dobro, kaj je tisto, kar loči eno besedilo od drugega in podobno. In jaz mislim, da če se ne bomo s tem področjem malo bolj ukvarjali, če bojo vsi tukaj samo rastniki, ki se bodo morali sami mm-hmm. naučiti vsega, tudi ne bomo kmalo dobili boljših rezultatov. Mm-hmm. Igor, zakaj recimo? Ja, izvoli, kar nadaljujem. Odlično izhodišče je dal Jerni. Ne? Zdaj, tako daleč smo prišli, da enostavno, če slovenski glasbenik želi sveda preživeti, zdaj, če dela za dušo, je druga stvar. Uh-huh. Ampak če reči, jaz bi rad od tega nekaj zaslužil, ne bom delal sem za dušo, absolutno repertoar po polnoči Jugovina, ne? Absolutno, uh-huh. S plesom na mizi in tako naprej. Eni pa celo v
Zdaj, če to še slovenska glasba oblačijo, aranžirajo pesmi v hrvaški melos. Ne? Uh-huh. Slovenci so zdaj začeli delati klape. Ne? Nikoli ne bojo boljši od hrvaških originalnih klap. Ja. In da ne bom narobe razumljen. Ne? Jaz imam rad vsa sonca in pomladi. Tudi tu je sonce enako svetja. Tu je glasba mi izredno všeč. Izredno všeč mi je hrvaška glasba, srbska, Balašević uh-huh. in tako naprej. Ameriški country. Ne? Jaz sem govorim za tle, da če kje bi pa tle malo morali zaščititi tudi svojo identiteto, razen če rečemo, slovenska glasba ne zdrži osnovnih kakovostnih standardov, zato je pač ne moramo vrteti. Tle se pa demantirajo, tle boste tudi priznali, da imamo ogromno tudi garažnih bendov. A veste, koliko so cene padle? Mislim, dumping je izreden, ne? Tako da... proizvodnje pesmi, ogromno ansamblo, ima veliko pesmi v predalih in tako naprej. Zdaj, in srečni je tist, ki se enkrat pojavi na nacionalni televiziji, ne, kaj šle 20-krat, ker če se 20-krat potem, če se bo ne strinjal, tudi televizija ustvarja hite. Ne, se bi težko, ampak živeli so v tistih boljših časih, ki so bili temu bolj naklonjeni. Ne. Ampak recimo ta mačehovski odnos do slovenske glasbe, vse ni samo za glasbeno področje, velja Slovenci ponavadi imamo raje tuje stvari pred našimi. Ne. Če zdaj damo dva nasprotna primera. Eden recimo Golica, ne, največkrat predvajena skladba v zgodovini pravzaprav, ne, slovenska, če to ni fenomen. In drugo, nazadnje, ko je večja skupina slovenskih navijačev obiskala eno tekmo Luke Dončiča čez lužo v Ligi NBA, so tam v njihovo čas pred tekmo zaigrali Zdravljico, se pravi slovensko himno. Ne? Kako si zdaj to v bistvu razlagati? Na eni strani doma tak slabšalen nos do naše glasbe, na drugi strani pa tam, kjer v bistvu človek ne bi pričakoval, glede na mehnost našega trga, pa neki izrazi spoštovanja do te iste glasbe. Ja. Imate kakšno idejo? Absolutno. Stvar je treba ucepljati mladim, pa ne usiljevati, ne na silo, ampak enostavno dati možnost veliko tega, ko je stvar bila že nekako izrojena na področju narodno-zabavne glasbe, je pripomogel Jože Potrebuješ, ko je takrat pred recimo 15 leti z oddajo Na zdravje spet vrnil ponos med mlade, glede poslušanja in ustvarjanja slovenske narodno-zabavne glasbe, tako da tist, ki je to poslušal, ni bil samo s kmetov doma ali pa se moral skrivati, ampak je bil faca. Ne? Hočem reči, ne poslušajo in Čaleta Saleta in zaradi mene ansambljna veza ali pa poskočne muzikante, pa sveda mi dva. Treba je omogočiti, da ima ljudje možnost vsega. Potem pa izbereš, ne? Kaj ti glasba, jaz pravim, so čustva. In če sem prej bil malo grob do skupine Klapovuhi, se zdaj opravičujem, ne gre za to, ampak hočem ponazoriti, ne, da kako malo je potrebno, da ima glasba ogromno nekih sledilcev, zato je važno, zelo pomembni so tukaj glasbeni urodniki, ampak ne oni zdaj cenzori, da tega pustijo, tega ne, ampak ki enostavno oblikujejo neko, spuščajo vendarle neke pesmi z nekimi normalnimi besedili, ki kje povedo in tudi kompozicije. Ne. Nažalost, ampak verjetno tako je, verjetno gre svet naprej, je tudi tujini tako, jaz ne vem, danes je to tržno blago, so radijske postaje oziroma skupine radijskih postaj, ki določenih zvajev so sploh ne vrtijo, ki se ne sprašujejo, ali je to dobro ali slabo, ampak imajo tako pač politiko. Jaz bi recimo tole dodal, da žal recept, da vse skupaj prepustimo trgu na področju kulture, ne zdrži. Ne? In se tu strinjam z Igorjem, tu je potreben poseg strani urednikov. Mogoče en čist enostaven primer, če gre človek na smučišče v Avstrijo, tamle doni iz vsakega kafiča muzika, da se človek prime za glavo in se vpraša, Madonna, kaj je za temi Avstrijci? Mislim, res v tej državi ne poslušajo popolnoma nič drugega kot to. Ja. Potem pa prižgeš radio, ko se pelješ, daš na njihovo radijsko postajo in vrtijo normalno glasbo. Tujo in svojo. Ne? Se pravi, očitno neka razlika mora obstajati. Ljudje pa potem pač sami zberejo za eno priložnost, verjamem, da tudi taka glasba paše, medtem ko za kakšne druge pa seveda drugačna.
Če gremo zdaj kar konkretno, ne? Zdaj, jer ne, jaz priznam, meni so vaša besedila všeč, se mi zdi to taka prava štajerska duša, ne? Ampak če dalje bolj opažam, da vas ujamem v avtu, največkrat poslušam radio, šele ko pridem čez Trojane. Ne? Kako recimo vi dva odgovarjate na ta izgovor, dajmo reči na rekovajih, ki je ponavadi prisoten, recimo pri Leo Oblaku, lasniku te mreže Infonet, da slovenska glasba pač ni poslušana, ne? Seveda z opombo našo, razen tiste, ki pri njemu nastane v njegovi režiji. Ne? Lej, Oblak se poslužuje enega recepta in to je, da skladbo prednjo da v eter testira pri svojih poslušalcih ali koga ta skladba moti ali ne. Ne? In to je, se mi zdi, ključno pri tem. Ne, ali mi je všeč ali ne, ampak kakšen odstotek ljudi moti. In se pravi, čim ima pesem, kakršnekoli element, ki bi utegnil koga zmotiti, potem tako enostavno odpade iz programa. To je lahko besedilo, se pravi, neprimerna beseda. Čista noter. Jeba, recimo. Recimo, lahko je prekomplicirano besedilo, da ga ljudje ne razumajo, pa bi morali zraven razmišljati, da bi razumeli njegov pomen. Lahko pa je v glasbenem smislu nekaj, kar gre čez tiste standarde v narekovajih pop glasbe, torej preglasna kitara, predolg solo, premočni bobni in podobno. In potem pač vse to gre ven. In kadar pustimo povprečnemu poslušalcu, da izbira, kakšen program bo imela radijska postaja, dobimo pač povprečen okus in nič drugega. Razumem. Igor? Zdaj, stvari so drugačne, kot so bile pred 50 leti. Ne? Takrat jaz sem govoril z gospodom Lojzetom Slakom, imel sem priložnost na koncu sodelovati tudi z njim. Tudi on je imel nekoga, ki mu je dal priložnost. Ne? Ta nekdo je bil tudi recimo Vilko Avsenik, ne? Ki je bil takrat že kar priznan radijski urednik, vedno te mora nekdo spustiti. In kaj je problem? V tej inflaciji pesmi, v tem nekem sračjem gnezdu, ko se ne ve, kdo pije, kdo plača, je problem, ker mladi perspektivni nikoli ne doživijo prave priložnosti. Jaz ne vem, zakaj še zmeri se prav, da so popularni bendi iz 80-ih, 70-ih let, kot da se 50 let kasneje ni nič dogajalo. Ko sem Aleksandra Meška vabil na neko televizijsko oddajo, je rekel, prosim vas, samo ne Sivo pot, vse drugo lahko pojem. Ne? A veste, Aleksandra Mešek dela, snema, stalno, ne vemo za njega, poznamo Sivo pot, poznamo Sivo pot priredbo Denverjeve pesmi iz leta 1974. Ne? Tako da enostavno je treba dati možnosti mladim. Je pa tako, tle je problem, ko smo govorili o urednikih, ne? Avtonomija, vsak urednik je avtonomen. Kaj je to avtonomija? Čim mu kaj rečeš, je to pritisk na avtonomijo, je to ne vem kaj. Ampak je v resnici avtonomen, Igor, mogoče na javnih radijskih postajah pa televiziji je, na komercialnih. Se na komercialnih se plačuje, ne, tam se plačuje. Se, ja. Zdaj, lahko celo razumemo tako, ne, lahko celo razumemo, da ti plačaš in te potem vrtijo, ampak... A to mogoče tudi po liniji najmanjšega odpora, ne? Se pravi, ti pogledaš, kjeri so zdaj najbolj poslušani hiti svetovni na YouTubeu, pa iz tega narediš playlistov, pa si zaključil. Ne, slovenski ansambli, če se hočejo vrteti, to ni zdaj, ne govorimo o nekih podkupnini, ne? Gre za po mojem nek pogodbeni odnos, tako imenovani power play, toliko vrten, imaš zagarantiranih, ne? Zdaj, v vsakem primeru, namreč ni več tiste romantike v glasbi. Ne? Seveda glasba je moteča. Ne? Zakaj pa potem potrebujemo avtorje? Vsak avtor, ki je dober, je lahko za nekoga moteč. Tipični primer je Zmagovalna popevka, Zmagovalna pesem za Eurovizijo. Ne? Jaz mislim, da je prav, da ta pesem zmagala. Zakaj? Ker Slovenija z neko klasično pesmo nima šanse. Slovenija mora tvegati. Ne? Tudi v slalomu imajo naše šanse, sem če grejo do konca. Torej odstopijo. Ja, ja. Mi moramo presenetiti, kot v športu. Ja. Tle je edina možnost. Ja. Prav. Si bomo vzeli še en krajši predah, ampak ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko bosta naša gosta podala zaključne komentarje. Dobrodošli še zadnjič nocoj. Jernej, vprašanje zate, je stanje slovenske glasbe čista jeba ali ni? Je.
Žal moram to priznati, ampak na srečo tudi na koncu vsake jebe se najde neka luč. Uh-huh. In sem vesel, da sem v zadnjem letu ali dveh spoznal nekaj novih izvajalcev, ki me navdajajo z upanjem, da bo pa vendarle tudi na tem področju prišlo do menjave generacij in da bo se pojavila nova imena, ki bo jo zavrala ledino in obstala uh-huh. na njej. Super, se pravi, optimizem velja. Ja. Igor, zakaj ti še ustrajaš, pišeš besedila v slovenščini? Verjetno bi ti bilo lažje v življenju, če bi pisal recimo v kakem tujem jeziku. Absolutno zato, ker je to najlepši jezik, ker se v njem da najlepše izpovedovati občutke, čustva, pa čeprav obračal samo 200 ali pa 300 besed, in zato, ker najlepše besedilo še ni bilo napisano, kdo ve. Evo, to je, se mi zdi, najlepši možen zaključek naše današnje vdaje. Igor Pirković, Jernej Dirnbek, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v vdaji Faktor. Gledalke, gledalci, to je bila najlepša si, ko sem pijan, 250. vdaja Faktor na TV3. Spremljate nas tudi jutri, ko bo z vami Bojan Požar. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.